Torej, nadaljujemo 28. obletnica pekarne, z nami Dan Raven, sem prav povedal? Pravilno. Ok, ja nič, kar prosim, povej, zakaj se gre? Kaj se pravzaprav pomeni Dan Raven? Aha, gospodična, ja, da ne bomo naredili napake, kot smo naredili pri prejšnji zasedbi, dame imajo prednost. Prosim. Raven Dan, Dan, ki je raven, ne se ne. Ime je v bistvu prišlo iz, pomeni tudi eno od angleških mest, to je prvi zadetek, ki ga dobiš, če Dan Raven v Google napišeš, na našo žalost. Za enkrat. Našo žalost, ampak ime pa v bistvu prihaja iz knjige. Mi dva, ko smo bila prvo duet, smo razmišljala, kak bi nam bilo ime in nismo imela nobene dobre ideje. In pol je Andrej bral Borgeza in enkrat zvečer je dobil idejo, da bi izbral ime tak, da on je šel s prstom po črkah. Jaz sem pa rekla stop. Pa nisem videla knjiga, ne. In je šel, sem rekla stop in je točno na Dan Raven obstalo in smo rekla, to je to. Se pravi, usvojeno. In odkrat pravzaprav inspiracija za ime, zdaj vemo, ne, da ni bilo inspiracija, ampak čutila nadaljavo. Kaj pa sicer, ja, slišali smo vpliv Grunge, Seattle, tudi Stoner, marsikaj se je slišalo, ampak kaj pa esenca? Ja, esenca je hosta. Ne? Ptiči v hosti rečemo, ali pa mah, pa drevesa z očesi, ki te gledajo. Imamo en peč, ki smo pozabili povedati, da ga imamo gor. Imaš ga tu? Imamo jih več. Pač imamo tudi jih več. Tudi zakupiti? Ja, zakupiti. No, no. Pozabil sem povedal, imamo mrč, ne. Imamo peč, to je vse, kar imamo zaenkrat. Ampak gre za eno tako mistiko narave naše tu. Naše narave, naše hoste, naše zgodovine, naših korenin, ki se jih mogoče ne zavedamo v resnici. Ne? Čeprav smo mi kao grunge, pa kao stoner, ampak v resnici smo mi slovenski ljudski ensambel. Slovenski ljudski pesmi? Definitivno. Z distoršnjem. Pa lomljenimi ritmi, tako so bili včasih. Nekod so bili, pa je prišla avstrijska polka in je se pokvarila. Prej so bili pa lomljeni ritmi. Zakaj meniš, da je tega zavedanja korenin premalo v družbi, ali pa dajmo reči slovenski družbi? Da ste morali priti vi na sceno in zbrcati ljudi v ta zadnje? Mislim, še jih bomo morali dolgo brcati, ampak drugače pa zdi se mi, da prvo, pač to je zelo komplicirano vprašanje. Ne? Pač, prvo so bili staroselci, pa so bili, ne vem, so bila plemena, so bile družine, so bile, kaj se jim, zdaj bom začel nakladati, ampak v osnovi, pa so prišli kristjani in so pač prinesli drugačno energijo, drugačno klimo, drugačno idejo, idejo enega Boga, idejo ene ideje, ene pravilne resnice in vse skupaj bo stalo zelo, zelo enovito, ena opcija, prava opcija, ne, in je pač zginilo, se tudi mi, v bistvu zdaj raziskujemo po svoje, ne? Ker ne vemo, nimamo več stika resnici z pradavnino, z našimi pra predniki, ne? Ampak jo pa čutimo nekje, ne? In pol, ko gremo igrati in skozi okno gledamo hosto, se vrne. No, sicer morda za tiste, ki te še ne poznajo tako dobro, še malo ostaneva pri tebi, se prečujem, bosta takoj tudi vidva na vrsti. Zdaj, če ga imam že pri mikrofonu in ker je tako lepo povedal, ne, namreč srečala sva se in se pogovarjala tudi v obliki tebe kot kantautorja. Ne, in me zanima, koliko prepletaš te stvari ali zelo strogo ločiš zgodbo kantautorja Andreja Černilča in Dan Raven, ali je vedno malo Dan Revna v Andreju Černelču kot kantautorju in vedno malo Andreja Černelča kot kantautorja tudi v zasedbi Dan Raven. Definitivno je, ne. Pač jaz tudi kot kantautor sem v bistvu grunger mogoče,
ne? Tak si sam rekel. Ne? Ja, res je. Tako da ja, pač ne morem iz svoje kože. Ne? Obsojen sem na to. Ja, takrat sva celo govorilo o Alice in Chains in takih yeah. zadevah, ne? Če yeah, se prav yeah, spomnim. Yeah. Ja. Ampak dejstvo pa je, da Dan Reven nisem samo jaz. Ne? Tudi recimo večino tekstov napiše Gaja, komade pišemo vsi. In nekako zelo hitro smo našli svoj sound in sem ful nadušen na tem, da lahko z vama delam, ker sta mega, res sta huda. Ne? In se počutim, kot da sem 20 let mlajši. Ker sta ona 20 let mlajši od mene. Ja, no, moram reči, da to si ja. Zelo dobro izbral. Ne? Ja. Zelo, bom rekel, zvita filozofija. Ne? Ampak dejstvo je, da pač mi smo band in pač band je band. Pač za mene Dan Reven pač zelo naravno deluje, zelo organsko in mi je definitivno nič od tega, kar sem naredil v tem bandu, ne bi naredil solo. Pač to je nekaj druga, vseeno to je druga stvar. Ne? Imam tudi druge projekte, vsakič, ko sodeluješ z drugimi ljudmi, nastane nekaj novega, ne? Se pač prepletajo neke energije in to je, no, to je noro, to je zakon. In to sta dva izjemna talenta, huda ritem, sekcija in pač, ne, Gašper je tudi fantastičen pevec, tako da meni je ful včas, da z njima igram in pač dokler me boste prenašali, bom tudi jaz nijo. To je dejstvo. Ja, moram reči, da mislim, verjetno ni tako ogromno zasedb, ne, kjer Bobnar oziroma Bobnarka piše tekste. Kako pravzaprav zadeva pri vas funkcionira? Najprej teksti, potem glasba, vse ob enem ali najprej glasba, šele na to teksti. Kakšen je ta kreativen proces pri vas? Zelo odvisno. V bistvu večinoma je tak, da jamamo, pa naredimo komad, pa pol sen spolne, pa že reče, ne vem, jaz imam pa idejo za tole, ne. Pa ga pol prek tega napišemo, ampak je tudi bil tu pa tam, kjer ko je imel prvo tekst, pa pol muziko, recimo Roni, tistem psu, tisti je bil tak. Tudi itak v resnici nijamo določenih vlog, ne. Jaz napisala dost tekstov, zato ker sem pač nekak nisem glih preforsirala, no, ampak bilo je tak, da smo začemali, smo naredili komad, pa se tako je, jaz imam tekst že za to, neč nobenih, ne sprejemam nobenih drugih argumentov, ne, ampak je tudi Andrej napisal jih dost, pa diktatorca. ja, ne, super. Pravilno. Pa Gašper tudi sicer še ni napisal nobenega, ampak delam na tem. In tudi je napisal, oziroma, ja, naredil ful enih dobrih rifov, ne. Okay. Tako da vsi smo, to je band, to je res band. To ni zdaj, jaz sem kao šef, sploh čeprav mogoče komu zgleda tako, ker sem pač star. Ne, ja, mislim, da kar ga je dala vedeti, kdo je šef, tako da sam govori ti si največ. Že zbadal. Sam govori največ, pa ja. Mogoče kdo dobi napačen vtis. Mogoče ja, Gašper tako, ja, se, ja. To sem zdaj želel predlagati, da še Gašper nekaj pove, bom tebe malo bolj filozofsko vprašal. Kaj pravzaprav želite doseči z vašo glasbo? Zdaj, kot skupina, točno, ne vem, vsak ima svoje ideje, ne? Zdaj jaz za sebe vem, da mi z določenimi tekstimi ali pa karkoli ona dva napišeta, je že neko sporočilo noter. Včasih ni, včasih je samo pač ono, žur komad, nekaj dežge. Ampak definitivno se mi zdi, da hočemo v ljudeh pač zbuditi neka čustva, če je to, da ti da nekaj zamisliti ob tekstu ali pa da ti slišiš nek rif, pa te, ne vem, stopi možgane, pa da bi rad sam se ustal, pa, a veš, pač nekaj naredil, ne. In to pač mislim, da mi hočemo dosežiti, pač dati folku misliti ali pa premakniti folk, ne. Se pravi, recimo si ne predstavljaš ali ne predstavljate ustvariti glasbo brez pomena, zgolj zaradi neke melodije? Pač za mene ni muzike, ko nima pomena, no. To je ful subjektivna stvar. Zdaj, lahko je neko čist eno besedilo, ne vem, imamo en komad, ko se gre o erectile dysfunction, ne, na primer. In to zdaj pač pomen. Ja. Bukake. Lahko en komad o bukake? Ok. Aha, pač sem vam dal misli, dobro. Jaz
si želim, oziroma se nagibam k temu, da naslednji intervju, ko bo, ga bomo imeli, se bomo pogovarjali o komadu Bukake. Bukake. No, ka, pač, na kratko, kaj sem hotel povedati, v vsakem komadu, tudi ko je v tem, ne, vsaka oseba najde svoj pomen ali pa neko svojo povezavo z njim. Ne. Zdaj lahko se ti dopade samo riff, lahko se ti pa dopade besedilo, lahko se ti pa dopade kot celota. Ne. In ja, pač mislim, da je ful to subjektivna stvar. Ja. Ok, ja, izvoli. Jaz bi samo to dodal, ne, da sem glih zadnjič razmišljal in ugotovil, da zdaj te novi komadi, danes smo same nove igrali, ki smo naredili en kao EP, ko so bili stari komadi. Na teh vseh novih komadih je v bistvu velik enih žrtev nekih situacij, ne, ker živimo v čudnih časih, kjer ljudje enostavno najebejo, ne, in živali tudi, narava, ne. Neke sile, neki mehanizmi nam vladajo in nas spravljajo v težke situacije, ne. In pač to nekako izražamo skozi svojo muziko v zadnjem času. Zdaj ne vem, upam, da je to imelo kak smisel. Ja, zelo dobro si povedal in dal odlično istočnico za naslednje vprašanje. Ne, ko si rekel, mehanizmi nam vladajo, ne, in tudi te mehanizmi že kar nekaj časa želijo tudi vladati in uničiti ali ugasniti pekarno. Pa me zanima vaše mnenje, zakaj pekarna mora obstati in obstajati? Mislim, pekarna je za mene osebno, ki sem pač tudi preživel dosti časa v tem mestu in poskušal biti pozitivna sila v tem mestu, praktično bistvo. Ne. Pač, če nimaš takega prostora, prostora svobode, prostora kreacije, prostora eksperimenta, tudi če ni vedno vsem všeč, ne, potem nimaš nič, potem kar naenkrat, kaj imaš pol? Prazno mesto, mesto brez substance. Ne. Pekarna je tako, še mogoče kak drug prostor tle, ampak prostor, ki je druge. To so prostori, ki dajo možnost odpadnikom, ljudem, ko nočejo, da jim mehanizem vlada, da prosperirajo ali pa da se obstajajo, pa da se izražajo. Tudi to je neprecenljivo. Ne? In to je pač, to je treba obdržati za vsako ceno. To so avtonomne cone, to so mesta za sebe. Ne? Pekarna je ful pomembna za to mesto. Veliko bolj, kot se nekateri sploh zavedajo. Nekateri so proti pekarni, ampak če bi jo zgubili, recimo nekateri meščani, nekateri Mariborčani, mogoče sploh ne vejo tega, kaj vse bi zgubili, koliko enih mladih ljudi ne bi našlo prostora za sebe, koliko enih bendov ne bi imelo priložnosti tle igrati in pokazati, kaj znajo, kaj so, ali pa umetnikov. Skratka, pekarna je neprecenljiva, ne? In vsi te več teh prostorov je, ne smemo v bistvu zapostaviti še drugih, ne? Ampak ta je pa očitno največji, najbolj pomembni zaradi tega. In če karkoli smo prispevali s tem današnjim špilom, bom jaz ful vesel za to, da ostane, ampak jaz vem, da bo ostala, ker pač se bomo borili, ne? Prijem zram, če bo treba. Je kdaj bil občutek, da so nekateri, ja, bravo za te besede, je kdaj bil občutek, da so nekateri proti, pa pravzaprav niti ne vejo, zakaj so proti? Seveda, ne, pač ljudje se vedno bojijo nepoznanega, ne. Nepoznano pa je danes vse, kar je pomembno. Mi ne vemo, kaj se v resnici dogaja. Nam prodajo še rado, mi vidimo samo eno plat zgodbe. Mi ne vemo skor nič, ne. In tisti, ki vejo, mnogi od tistih, ki vejo v tem mestu malo več od recimo poprečnega gledalca 24 ur, ne, se zbira tu v pekarni. Želite še videti, kaj dodati, oziroma mogoče pod vprašanje, kaj je vama dala pekarna ali pa kar na odgovor na že postavljeno vprašanje prejšnje? Ja, zdaj, jaz osebno sem danes v pekarni prvič. Kot, okay. Tak nasploh, da bi prišel poslušati in kot nastopajoč. Ne. Nisem še imel priložnosti biti tu in pač sem ful hvaležen, da sem lahko tu prvo. In se mi zdi
face-to-face pomembno, da je v Sloveniji nasploh čim več takih prostorov, ko je pekarna in podobne ustanove, klubi, zato ker tu se folk najde in tu devajo, taki prostori devajo priložnost takim umetnikom, ko smo mi, in da ljudje opazijo to neko novo kulturo, ko raste in da najdejo, kaj jim je všeč. Poznam veliko ljudi iz mest, na primer, ko prihajajo k nam v Bistrico, ko smo mali kraj, nimamo veliko, smo dobri ljudje, smo skromni, imamo pa podoben majhen klub, na primer. In klub Metul, ne zmenim klub Metul. Bomo rekel, da v alternativni sceni je kar poznan, ne? Ja, zato, ker v mestih glih veliko se tega zatira, na primer take stvari, kot so pekarna. In folk pač tega noče in pol prihajajo k nam in veliko ljudi je žalostnih in lahko nam govori, kako smo lahko mi veseli, da imamo ta klub, gledam tudi, da smo mali, pa da tudi klub ni res tako velik kot to, ampak da smo lahko srečni za to, ne? Kje se folk lahko zbira in pač najdejo več dobrih stvari, pa se imajo veliko bolj fajn tu, ko pa kjerkoli, ne vem, ko ljudje pravijo, da jim bo bolj pomembno kakve neke druge javne stvari, ne vem. Ne boš ti kaj lepega danes več po televiziji, v kakih politiki ali pa kaj takega slišal, se mi zdi, no, in je veliko boljš pač tole, no. Zato se mi zdi pač taki prostori pomembni. Okej. Bi prosil še gospodično za sklepno misel, ne, če smo že dali prvo besedo, pa damo še zadnjo besedo. Če dovolita, vidva. Nijemo izbire. Ja. Ja, fakt ne. Mislim, pekarna je pač tako, je že Gašper rekel, ne, en izmed teh zadnjih stoječih alternativnih placov, ne. In meni osebno se zdi včasih, ko v resnici se folk najne generacije ne, v resnici ne identificira z ničemer konkretnim, ne. Vsi poslušajo vse, vsi v resnici ne berejo ničesar, ne, itd., itd. Pač take place rabimo zato, da nekako ohranjajo še ta ostanek kot te nekega anarhističnega odnosa do vsega. Mislim, prej, zdaj ne boš več družbeno kritičnih vsebin našo v galerijah, ne, mislim, zdaj je vse je sodobna umetnost, vse je performance, vse je outdated, v resnici ni nič več aktivističnega, čeprav se vse maskira kot aktivistično, po mojem mnenju, ne, in mislim, alternativni placi, kot je pekarna, pa kot je klub Metul, pa kot je recimo Akade Pizdun, ne, to so pač placi, ki še nekako hranijo to punkersko mentaliteto, ko ne vem, malo se zapletlo, no, viva la underground, ja, kaj pizda. Misliš, da ravno zaradi tega počutijo ostali, oziroma tist nek sistem ogrožen in zato želi zatreti takšne klube oziroma prostore? Mislim, jaz v resnici ne bi šla tako daleč, da bi rekla, da želi nekdo namerno zatreti tako gibanje, ne, tako aktivnost, ne vem, iz žlehnobe ali pa zato, ker bi dejansko sovražil to ali pa ker bi ga ljudje motli. Oziroma ne, mislim, ker se jih boji. Ja, mislim, kar sem opazila je, da se ljudje, ko ti nekako pokažeš, da imaš namen se, ne vem, postaviti zase, pa malo se kritično razmišljati o sistemu, o vsem, kar se dogaja, da se v resnici pač počutijo ogrožene, ker jih mečeš ven iz njihovega comfort zona, ne, ker v resnici ljudje se nočejo spopasti s tem, ljudje so vsak je premajhen, da bi spremenil svet, ne, in mi pač lahko sanjamo o tem, mi lahko pojemo, pa špilamo o tem in pač se sprijaznemo, da to je vse, kar lahko naredimo, ampak večina ljudi pa v resnici niti noče razmišljati o tem, ne, ker je pa mučno, frustrirajoče, počutiš se pač majhnega in nemočnega, ne, in vsak, ko te spominja na to, pač, ne, go away. Ja, ampak tu je pa prostor community-a, ne, in pač, če si sam proti vsem, si nemočen, če si pa del nečesa večjega, pa si lahko močen. Tako da, meni osebno se zdi, da je, obstaja tudi strah, ne, pred takimi prostori, ne, zato ker
kakor jaz vidim stvari, je nekaterim svoboda, resnična svoboda predstavlja grožnjo. In ti ljudje so, ali pa organizacije, ali pa whatever, so zelo močne. Ne? Tako da, ja, to je boj za svobodo, to ni samo boj za en plac, kjer se sedetki zbirajo. Ne? Najlepša hvala za te misli. To so bili Dan Raven na 28. obletnici Kulturnega centra Pekarna. Ostanite z nami, čakamo še na zasedbo Balance, ki pravkar zunaj širi svojo filozofijo. Se vidimo in slišimo kmalu.